V današnjih novicah med drugim streljanje v osnovni šoli Žužemberk, ukrajinska vojna draži hrano, 5. podjetniški natečaj Novomeške fakultete. Dober večer. Novice začenjamo s tragičnim dogodkom. Dopoldne so bili novomeški policisti obveščeni o sproženem strelu v prostorih osnovne šole Žužemberk. V dogodku je bila ena oseba lažje poškodovana. Po prvih ugotovitvah je 14-letnik v šolo prinesel pištolo hrvaške izdelave iz 90-ih let kalibra 9 mm, ki je bila last pokojnega sorodnika. V garderobnih prostorih je prišlo do nenamerne sprožitve strela iz te pištole. Drobci krogle so pri tem poškodovali 13-letnika, ki je bil v skupini. Odpeljan je bil v novomeško urgenco, ker so njegove poškodbe opredelili kot lažje. Ob zasegu pištole je bilo v njej še 10 nabojev, a ker ni bila repetirana, do ponovne sprožitve ob pritisku na sprožilec ne bi prišlo. Radi bi pohvalili izredno hitro in učinkovito ravnanje uslužbencev osnovne šole Žužemberk, ki so takoj po dogodku zavarovali pištolo ter poskrbeli za varnost pretresenih učencev. Policija še preiskuje okoliščine izvora in neprimerne hrambe pištole ter odgovornost polnoletnih oseb. Tudi mi smo se odločili, da bomo v prihodnjih dneh v šoli in potem tudi po posameznih razredih še izvajali določene delavnice, predstavitve. V enem delu v preventivnem smislu, v bistvu, da opozorimo na nevarnost orožja. Hkrati želijo ublažiti šok, ki ga je dogodek na šoli povzročil med učenci. Novice nadaljujemo v Posavju, kjer je na poslovnem srečanju kmetijskih in živilskih podjetij beseda tekla tudi o vplivu ukrajinske vojne na cene energentov in hrane. Tokratno regijsko srečanje je bilo že 5. Na eni strani seveda se soočamo z aktualnimi temami na strani digitalizacije, robotizacije in pa novih procesov v kmetijstvu in živilstvu. Na drugi strani pa seveda naši proizvodi iz kmetijskih in živilskih podjetij morajo najti pot do kupcev. Soorganizatorici dogodka sta bili tudi Gospodarska zbornica Dolenjske in Bele krajine ter Posavska gospodarska zbornica Krško. Kljub temu, da je regija Dolenjska in Bela krajina tradicionalno industrijska, se pravi, imamo dve ključni industriji, to je farmacevtska industrija in avtomobilska industrija, se še kako zavedamo pomena prehrane, se pravi čim bolj trajnostne prehrane, samooskrbe. Kmetijska panoga je v Posavju tudi zelo pomembna. Mi smo, lahko rečem mirno, da smo vodilna panoga na področju sadjarstva. Vodilni postajamo tudi na področju zelenjadarstva. Vojna v Ukrajini že posredno in neposredno vpliva na poslovanje kmetijskih in živilskih podjetij. Predvsem na dobavi mineralnih gnojil, bom rekla tudi embalaže, tako da to je tisto, kar je neposredno. Posredno pa seveda žitni trgi so takoj odreagirali, tudi trgi z dobave olj. In to so bile pač težave, ko smo jih tudi skupaj z diplomacijo reševali v pomoč našim podjetjem. S težavami pri izvozu izdelkov zaradi prepovedi poslovanja z nekaterimi državami pa se v krškem podjetju Eurosat soočajo že nekaj let. Ruski embargo 2014, se pravi ta vojna Rusije nad Ukrajino je trajne posledice pustila na našo panogo že pred 8 leti. Tako da, ko smo videli, da se te zadeve ne spreminjajo, nasprotno, da se celo proizvodnja v Črnem morju povečuje, smo tudi sami sprejeli določene ukrepe in smo v letu 2018 pričeli z močno diverzifikacijo. Sogovorniki so si bili enotni, da se bodo in se tudi že trenutne razmere na trgu energentov zaradi vojne v Ukrajini odražale tudi na višji ceni hrane. Ostajamo pri gospodarstvu. Na Fakulteti za ekonomijo in informatiko Univerze v Novem mestu spodbujajo inovativnost in podjetniško miselnost med mladimi, zato so petič pripravili podjetniški natečaj. Na letošnjem finalu, po 2 letih vnovič v živo, je sodelovalo 45 osnovnošolcev in srednješolcev iz vse Slovenije.
Cilj podjetniškega natečaja ni toliko iskanje zmagovalnih idej, poudarja dekanja Malči Grivec. Seveda na koncu razglasimo najboljšega v posamezni skupini, vendar je predvsem pač ideja v tem, da mladi pokažejo svoje znanje, da pokažejo svoje ideje in seveda, da razvijajo te veščine javnega nastopanja, kar jim bo seveda pomagalo tako na podjetniški kot sicer na sami zaposlitveni poti. Odziv mladih se iz leta v leto povečuje. Komisija je tokrat vzela pod drobnogled 13 domiselnih podjetniških zamisli, ki so že zametki inovacij. Mladi v bistvu se vidi, da imajo tisto inovativno žilico, katero peljajo in da jim tudi priporočamo naprej, da se prijavljajo na Gospodarsko zbornico Dolenjske in Bele krajine s temi inovacijami, katere že imajo danes, ker tudi z mojega vidika v bistvu nisem pričakoval takšne ideje, pa takšne potencijale pol zatrženje od mladih. Novomeški dijakinji Patricija Femc in Iva Šiško sta na natečaju sodelovali drugič. Pa želeli smo izboljšati svoje komunikacijske sposobnosti, pa na področju oblikovanja se izboljšati, pa pač veliko treme pred nastopom njemu, pa smo želeli pa odpraviti. Ja, pa v bistvu tudi lahko pokažemo, kako smo samozavestni lahko, da v bistvu malo predstavimo našo šolo, pa da pač se v bistvu dobimo neke povratne informacije, ker smo pač razvijali neko poslovno idejo, pač da lahko na to pol naprej razvijamo. Ekonomska šola Novo mesto se sicer letos lahko pohvali s 3 sodelujočimi ekipami. Imamo pa to srečo, da imamo podjetništvo kot predmet in tudi predmet projektno delo, kjer lahko razvijamo vse te vrline, kot so podjetnost, kreativnost, inovativnost in na nek način se tudi že počasi lotevamo podjetništva z določenimi skupinami. Več o inovativnih poslovnih zamislih mladih boste izvedeli v nocojšnji oddaji Smo dobri gospodarji ob 20. Sedaj pa v Kostanjevico, kjer je bilo nedavno slovesno. Tamkajšnja osnovna šola Jožeta Gorjupa, občina in galerija Božidar Jakac so ob dnevu šole in skorajšnjem državnem prazniku upora proti okupatorju pripravili osrednjo občinsko slovesnost. Ta je letos sovpadala s kar nekaj pomembnimi okroglimi obletnicami. Na slovesnosti ob državnem prazniku in dnevu šole, ki se jo je udeležil predsednik državnega zbora Igor Zorčič, so se spomnili tudi na 40-letnico izgradnje novega dela šole. Vmes je že tudi prišlo do energetske sanacije šole, tako da smo zdaj v bistvu res v krasnih pogojih. Poleg tega letos obeležujemo tudi 90-letnico smrti Jožeta Gorjupa, po katerem se imenuje naša šola, velikem kostanjeviškem umetniku, ki so mu ob tej priložnosti v z umetnostjo povsem prepredeni šoli posvetili spominsko steno. Ob dnevu šole so tradicionalno odprli razstavo likovnih del nastalih v sklopu že 32. otroškega ekstempora. Vtise o delih učencev, ki so tokrat ustvarjali pod naslovom Vse rože sveta, je z občinstvom delila slavnostna govornica, akademska slikarka Jožica Medle. Tako dobro so naredili, tako živahno, kot so oni sami. To je bilo neverjetno, take lepe slikce so napravili. Pa ta postavitev, da visijo te njihove slikce iz drevesa dol in se gibajo, vrtijo. Neverjetno lepo, res za praznik šole. O pomenu državnega praznika, dneva upora proti okupatorju, je na osrednji občinski slovesnosti spregovoril kostanjeviški župan. Gledano širše, pa ta dan pomeni tudi obeleževanje proti fašizma, kar je še posebej pomembno v zadnjem času, ko smo povsod v svetu čedalje pogosteje priča naraščanju skrajno desničarskih idej, terorizma in vojn v imenu neke ideologije. Na prireditvi, ki so ji prisrčno noto s pesmijo in recitacijami vdahnili učenci šole, pa so se spomnili tudi velikega uspeha kostanjeviškega odbojkarskega kluba, nedavne uvrstitve v prvo B ligo. V Metliki pa so znova združili moči v dobrodelnosti. Območno združenje Rdečega križa je v petek pripravilo že 21. dobrodelni koncert Stopimo skupaj. Denar od vstopnic bodo namenili za pomoč občanom v stiski in ukrajinskim beguncem, ki so nastanjeni v občini.
Na tokratni prireditvi so ljudje odprtih src z donacijami in vstopnicami izbrali 3900 evrov. To je že kar lep denar, s katerim bomo lahko pomagali številnim, bodi si pri plačilu položnic, bodi si pri šolskih potrebščinih, in hrana je še vedno tista, ki je vsaki družini zdaj več kot potrebna. Občutki po takem večeru so vedno dobri, je dejal župan. Saj ko človek razmišlja o tem, kaj se mu lahko še zgodi, nikoli ne zajame vsega, in noben od nas si ni predstavljal, da bomo imeli v neposredni bližini vojno, da bomo imeli zopet begunce tukaj pri nas, in ko vse to seštejemo skupaj, plus cene, ki rastejo v nebo, je vse več in več ljudi, ki potrebujejo pomoč. In na srečo imamo organizacije, ki priskočijo na pomoč, ko je to potrebno. Dobrodelni pa so tudi glasbeniki. Na dobrodelne koncerte najraje pridem, ker imajo nek pomen in namen, in pač se s tem pomaga ostalim, ki pač rabijo pomoč, in pač rada to delam. Da na prireditvi ni manjkalo smeha, je poskrbela igralska skupina Društva kmečkih žena Metlika. Na dvournem koncertu smo prisluhnili še belokranjskim glasbenikom ansamblu Andreja Bajuka, skupini Žur, zasedbi 2B in Kafergeistu. Mi imamo kot nek etno rock, ampak mešamo tudi blues zraven, reggae celo. Vsakojako, vsega smo se lotili, delamo tudi nekaj avtorskih pesmi. In ravno glasba in dobrodelnost sta močno povezani. Daješ, ne? In v bistvu vedno, ko daš, imaš dober občutek v sebi. Ta občutek je najbolj pomemben, vse ostalo ne šteje. Na koncu ne šteješ, s kakim avtom se voziš, karkoli. Ampak ta naš odnos, ta energija in ta karma, ki si ustvarjamo, to šteje. Ta večer so vsi prisotni ustvarili veliko lepih občutkov in dobre karme. Več kot očitno je, da smo Slovenci športen narod. To potrjuje tudi skoraj vsakodnevni vrhunski dosežki v svetovnem merilu. Za nekaj takšnih so v minulem in tekočem letu poskrbeli tudi športniki iz občine Mokronog-Trebevno. Zato se jim je poklonil župan Anton Maver. Judoistka Niki Norčič je državna prvakinja v judu v kategoriji nad 78 kg. Izborila si je tudi 2 bronasti odličji na evropskih prvenstvih. Ja, trenirati mislim še kar nekaj časa, seveda želja tudi, da bi se uvrstila kdaj na olimpijske igre. Za letos je pa moja želja tudi še kakšna medalja iz evropskega pa svetovnega prvenstva. Gašper Peček je lani postal državni prvak v ribolovu s plovcem invalidov sede. Cilji so temu nazivu primerni. Čim več rib ujeti, to je to, ne? Kakšen načrčen pamet. Nekoč mogoče, da me v reprezentanco vzamejo, da gremo proti svetovnem prvenstvu, mogoče so kdaj svetovni prvaki, tako naprej, ne? Landvornik je kot član plesnih skupin postal državni prvak. Meni so zanimiva tekmovanja, so mi zanimivi nastopi, rad pred publiko nekaj pokažeš, nastopaš, če je skupinski šport, če to boljš, meni osebno. Občina je lani sprejela pravilnik o denarnih nagradah športnikov za določene športne dosežke. Zato je župan prvič nagradil najboljše. Zelo sem ponosen. Sploh zdajle zadnje leto županovanja pa, da smo priča takim neuspehom, kot so nam jih ponudili te trije naši občani. Tako da res sem vesel, da iz tega malega kraja, z te majhne občine, s 3200 prebivalci, vzniknejo tako kvalitetni športniki. Sem vesel, da se kdo spomne še na športnike, malo tako kot gospod župan rekel, res lepo, da te nekdo še opasno. Vsem pa šport prinese ogromno. Meni veliko pomenijo že treningi, pa da se lahko družiš in s trenerji in s kolegi. Rekreacija neka vsakdanja in prinaša mi veliko srečo, veselje. Srečni in veseli pa imamo seveda lepši pogled na življenje. Razlog za veselje pa je tudi jutrišnji državni praznik, dan upora proti okupatorju. Številnih slovesnosti v ta namen bomo poročali v jutrišnjih in novicah prihodnjih dni. Imejte se lepo in nasvidenje.